Zgodba se je začela pred približno 6 leti, ko sem ostala brez službe. Takrat sem se vprašala, v čem sem najboljša in v bistvu začela najprej z ustvarjalnimi rojstnodnevnimi zabavami za otroke in tako je tudi v bistvu nastalo ime Dobra vila, ker je bilo najprej mišljeno za otroke, se pravi ustvarjalne rojstnodnevne zabave, ampak ker se to pač ni odvilo, ker mi to ni bilo namenjeno. Ker sem imela že zakupljeno spletno stran, sem dodala samo Dobra vila Maja še zraven in tako se v bistvu začela moja zgodba. Najprej sem izdelovala nekaj časa na kit, potem sem pa sčasoma tudi začela objavljati inspiracijske pozitivne misli na Facebooku. Iz tega je nastala zgodba, da sem napisala že 7. knjigo, ki bo kmalu izšla. Predavanja imam po celi Sloveniji, okrog 50.000 ljudi na Facebooku. Skratka, moja zgodba se je začela z izgubo službe in v bistvu je bil to moj največji in najboljši trenutek v mojem življenju, ker sem lahko začela končno živeti svoje sanje. Kaj je v bistvu bilo ključnega pomena pri moji zgodbi, to, da sem poslušala svoje srce in da konstantno izhajam iz svojega srca, iz svoje intuice in iz svoje izpolnjenosti, ker najprej moram biti jaz izpolnjena in zadovoljna in srečna, da lahko srečujem druge. In to, ker sama sebe nimam rada, se cenim in spoštujem, seveda govorimo o tem zdravem vsemu, ne moram srečevati drugih in jih imeti rada. In ključno je bilo vse to, da sem v bistvu še zdaj je ključno to, da konstantno poslušam svoje srce in se izpolnjujem vse tisto, kar je v jupi, ko so me tulčki v trebuhu, veste, ko ne bo več na tulčko, bom nehala predavati, bom nehala svetovati individualno in bom tudi nehala pisati knjige, ker konstantno poslušam samo sama sebe in posledično sem izpolnjena in tudi lahko dajem več drugim. Težav ni bilo, jaz pravim, da v bistvu težave, oziroma probleme so izzivi in priložnosti, ki nam v bistvu pokažejo, kaj moramo mi spremeniti v sebi. Bolj bi rekla, da so bili tukaj mogoče strahovi, ampak vse v bistvu ravno naloga vseh nas je, da presežemo svoje strahove, se soočimo s tem, kdo smo mi v resnici, da smo svetloba in ljubezen in tja v bistvu tudi gremo. Če sem čisto iskrena, sem šla zelo igrivo in otroško v celotno zgodbo in ravno zato, ker se vsak dan igram in se uresničujem vse tisto, kar si želim, se mi tudi zgodba v bistvu sestavlja brez kakršnekoli težavice. Ja, imam 1,5 leta staro hči Pijo. Odkar je ona prišla v moje življenje, seveda so se stvari totalno spremenile, ker prej sem delala od jutra do večera, zato je tudi verjetno moja zgodba se to hitro odvila, ker sem bila resnično od jutra do večera predana svojim sanjam, ponedeljke, sobote, nedelje, se pravi praznike, vse dni sem delala. Enavno zato se je tudi toliko hitro vse odvilo, ampak ja, zdaj odkar je pa Pija v mojem življenju, sem pa v bistvu samo malo prevetrila svojo ponudbo, odločila sem se, ker v bistvu vse temelji na naših odločitvah, da imam individualne svetovanja do povdne, enkrat tedensko predavam, tako da se da čisto vse uskladiti, če se pač želimo in če hočemo nekaj narediti za svoje sanje. Ugotavljam pa vedno bolj, da izpolnjena mama je lahko najboljša mama. Brez mojega prekrasnega moža absolutno mi ne bi uspel, zato tudi ravno poudarjam, tudi v svojih knjigah in na svojih predavanjih, da si mora ženska izbrati partnerja, ki jim bo stal ob strani, ki jih bo stal ob strani. Namreč, ženska sama ne zmore vsega, se pravi, da je in uspešna v lastnem podjetju oziroma v karjero, da dela, poleg tega pa še otrok. Včasih so ženske bile doma in so skrbele za družino in brez dobre organizacije doma nam ne bi pač uspelo to, kar mi uspeva. Zato sva se v bistvu odločila, da ima vsak en dan v tednu, ko uresničuje svoje sanje. Hrati sva midva lahko izpolnjena dobra starša. Čisto vse se da uskladiti, če pač ob tebi nekdo, ki ti stoji ob strani in ravno zato podarjam, preden se odločite za otroka, morate imeti zdrave temelje v odnosu, da lahko v bistvu potem iz tega gradite nekaj lepšega in boljšega in absolutno brez tašče, brez mame, očeta mi ne bi uspeva. Najbolj pomembna stvar je, da se v bistvu sploh odločimo, kaj si v resnici želimo. Ko jasno definiramo, kaj si želimo, potem tudi lažje uresničujemo svoje sanje in ja, za svoje sanje moramo biti pripravljeni nekaj narediti. In prihaja čas, ko moramo prisluhniti samemu sebi, moramo izkusiti vse tisto, kar smo se v bistvu odločili, da bomo doživeli na tem čarobnem planetu Zemlja. In dajmo imeti pogum, ker namreč sreča je resnično na strani pogumnih in ko resnično damo svetlobo in ljubezen v neko stvar, se zadeve slejko preizpolnijo. V bistvu imam več, v bistvu uporabljam informacije oziroma motivacijske stavke, kakor jaz pravim. Prva zelo pomembna stvar je, da se zavedam vsak trenutek, da sem jaz kreator svojega življenja, da sem odgovorna, da se zavedam, da sem čisto vsako situacijo sama ustvarila v svojem življenju. Predvsem, da sem v skladu afirmacije rada se imam, cenim se in spoštujem, da delim svetlobo in ljubezen in če v skladu svetlobo in ljubezen ne moramo skrešiti.